Ela, danes bom predstavila ene super šminke. In sicer Golden Rose Liquid Matte Lipstick. Super šminke, zato pravim, zato ker jih je poln YouTube, jih je poln Facebook, jih je poln internet. In sem se odločila, da si jih tudi jaz privoščim, jih probam in da vidim, kakšne so. Prišle so iz ličila.si, tako da, kaj več vam povem, kmalu. Kot sem uvodoma povedala, bom danes kaj več povedala o Golden Rose šminkicah. Gre za dolgoobstojne šminke, ki bi naj bile tudi kiss proof. Jaz imam eno na sebi. Lepo se je že posušila, tako da bomo lahko pol naredile malo preizkus. Zdaj bomo pa samo pogledali, katere imam. In sicer imam odtenek nič 4 in pa nič 6. Pardon, nič 4 in pa nič 7. Bom jih kar vzela iz škatlice pakirane, so v take lepe škatlice. Malo daje vtisa na Mac. To sta tale dva odtenka. V bistvu sta si precej podobna. Več jih pokažem. Sta si kar precej podobna. Ampak tale je malce bolj oranžkast. Nič štirka. Malo bolj oranžkasto rdeče roza, no. Tako bi mogoče jaz ta odtenek opisala. Zdaj pa, glede na to, da sem jaz... Ne, pa bom si na roko namazala, bom že nekako dol spravila. Glavnem, to je odtenek... Odtenek nič štiri. Odtenek nič 4. Potem pa še imam odtenek nič 7. Da boste zdaj videli razliko. To je odtenek nič 7. Tole pa je odtenek nič 4. Mislim, da se vidi razlika. Gre za precej kremno strukturo. Ful morate paziti, kako si namažete, zaradi tega, ker ko enkrat namažete, gre hudičevo težko dol. In to resno mislim. Imela sem že par poskusov, ker nisem navajena tako obstojni šmink in tak... Kak ne rečem, da se te tako primejo. Zato sem se mogla parkrat pač nehati snemati, ker sem bila grozno namazana. Že zdaj mislim, da ni popolno, ampak... Če enkrat namažeš, ful težko zbrišeš. Tako da je treba paziti, kako nanašate. Všeč mi je, ker vsebuje vitamin E, kar pomeni, da je hkrati tudi negovalna tale šminka. In pa, da je pač seveda obstojna, ne? To vsi iščemo. Res pa je, da ko namažete, morate malo počakati, da se vse skupaj posuši. Zdaj, mislim, da je minilo približno pol urce, odkaj sem se jaz namazala. Pa je kar tako čuti, da je suho. Nisem sicer nič jedla, nič pila v tem času. Bom pa zdaj naredila en odtis, pa da vidimo, če se res nič ne pozna. Ali še damo malo časa. Glavnem, to sta ta dva odtenka, ki se mi zdaj počasi sušita na roki. Pa še nista čisto posušena. Bom naredila en odtis, pa da vidimo. Ni čisto, ne? Ampak, mislim, da je kar, no. V bistvu, zdaj, če tako pokažem, mi je na roki kar ostalo in ne gre dol. Tudi to. Recimo, ne. Mogoče gre malo barve dol, ampak še ni čisto posušena. Glavnem, za te šminke lahko rečem, da so res precej obstojne. Zadnjič, ko sem se namazala, pa sem se malo bolj mimo namazala, sem vseeno pustila to šminko na sebi in sem jo v bistvu malo testirala tudi med pitjem in med
med hrano. Pa moram reči, da sem bila ful presenečena. Pred temi sem imela najbolj, kar so bile obstojne, tiste Max Factor Lipfinity, ampak na zadnje nisem bila preveč zadovoljna z njim, zdaj ne vem, ali sem odtenek narobe vzela in je pač smela nesreče ne biti tisti odtenek taki, ali pa so se nasplošno drugo poslabšale, ne vem, ampak te so definitivno vredne svojega denarja. Zdaj, mogla bi vedeti, koliko stanejo, mislim, da je 1,6 evro, kar mislim, da je ful ugodno, lahko pa skupaj pogledamo. Najdete jih, kot sem rekla, na ličila.si, če nimate Golden Rose trgovinice, ki je v bližini. Pa bomo kar pogledali, koliko stane tale šminkica. Golden Rose. Imajo kar nekaj proizvodo. 5,99, ja. Kot sem rekla, 6 euro, 5,99 €. Mislim, da je vredna svojega denarja več kot vredna, ampak kot sem rekla, treba je paziti za nanosom, ker ko enkrat narediš nanos, ful težko zbrišeš. Da lahko še malo odblizu pokažem, kako izgleda. Mislim, da je super. Zdaj edino verjetno jo bom imela še v naslednjem videu, ki ga bom snemala, zaradi tega, ker tega zdaj ne bom šla brisati dol, ker po mojem, ja. Ja, tako da, to je to, kaj sem vam želela povedati za ta video. Končno sem sprobala Golden Rose šminke in ni mi žal, da sem jih sprobala. Zagotovo jo bom še nosila večkrat. Ja, tudi ta se suši. Mislim, da ko se to enkrat posuši, imaš to težavo dol dobiti, ker za mam že recimo vse po prstih. Glavnem, priporočam šminkice, šle so skozi moj test, jaz sem zadovoljna z njimi. Tako da, če imate možnost, probajte, kupite. Je ful dosti različnih barv, mislim, da nekaj okrog 25. Tako da, izbira je res ful lepa. Jaz sem se zbrala pač ti dve, mislila sem, da sta malo bolj drugačni med sabo si, ampak pač ok. Bom pa še zagotovo kako kupila, pa še mogoče kdaj v kakem, ko bom naredila kakim make-up tutorial uporabim. Če vam je bil video všeč, kliknite na všeč mi je, naročite se na moj kanal, lahko mi sledite tudi na Instagramu, kjer me najdete pod Ninas, bom šla izpodaj Space, na Facebook strani me najdete, tak da pojdite mi slediti, pa se vidimo kmalu. Čau!